današnji prepoznavni znak bo tole. Takole, če dovolite, v imenu kulturnega in planinskega društva Prevorje vse skupaj prav lepo pozdravljam na tretjem tradicionalnem pohodu na poti z Guzejem. Za to priložnost, za ta pohod in svečanost smo seveda Prevorjani kot zmeraj malce čudni, zato nas tak tudi jemljajo. Za to priložnost si izmislili eno odkritje Guzeja oziroma njegovega življenja. Za ta trenutek in za to svečanost smo seveda med se povabili župana Marka Diacija. En aplavz. Potem imamo tukaj tudi predsednika krajevne skupnosti Prevorja, Damjana Mačka. In pa seveda tistega, ki je ustvaril to stvaritev, Franc Črnelič iz Bistrice ob Soči. Pa bi zdaj kar šli takoj na začetku, da vemo, zakaj se gre, predno župan spregovori in nas nagovori vse skupaj, da odkrijemo, kaj je skrito po to zeleno preprogo, ali kako bi že rekli. Prosim, predsednico planinskega društva, Franca Črneliča, župana in pa Damjan Mačka. Predsednica naj ga ta prvo odveže. Tako, tam pa zdaj... Tako, gospodje, počo! Ploska.